Mineva leto dni, odkar sem svoje roke prejel svoj knjižni prvenec in ga imel čast predstaviti na knjižnem sejmu. Ponosen sem, da je navdušila na tisoče bralk in bralcev po vsej Sloveniji in tudi v tujini. In to me je nekako navdihnilo in mi dalo energije za pisanje nove knjige. To sem nekako končal že v prvem karantenskem obdobju, kjer sem se predvsem izpraševal, kaj je sodobna sreča in zakaj za srečo tako zelo hlepimo. In ugotovil sem, da se ljudje preveč prizadevamo srečo imeti za svoj vsakodnevni cilj, namesto da bi jo imeli za posledico. Za posledico izpolnjenih odnosov, za posledico odkritja svoje edinstvenosti in stopanja po poti svojih talentov. Zato si zagotovo želim, da bi čim več ljudi to recepturo vneslo v svoje vsakdanje življenje. Kot si tudi želim, da bi čim več ljudi bralo. Zagotovo živimo v svetu, ki je vizualen, ki mora biti nenehno otipljiv in vznemirljiv. A nič ni bogatejšega od branja knjig in zato na to ne smemo pozabiti in zato moramo podpirati založbe, zato moramo podpirati avtorje in seveda zato moramo podpirati knjižne sejme. Vesel sem, da bo tudi v Sloveniji izpeljan kljub težkim časom in vsem vam želim veliko, veliko dobrega branja.